Prva aktivacija sezone 2026, jutri je prva dirka Gran Fondo Skradin in ful se veselim dirkati že v marcu, da se malo sprostijo noge, da bo potem v Umagu in naprej na vseh dirkah lažje. Šli smo 2 dni prej, tako da lahko aktivacijo delam v bližini dirke. Lani ste me spremljali na poti do Letap, letos so cilji jasni. Državno prvenstvo, Argonavski maraton, državno prvenstvo v vzponu, strma reber in pa Letap spet, valjda. Vabljeni, da spremljate tako zvesto, kot ste spremljali prvo sezono kolesarske preobrazbe. Gremo dalje, gremo v novo sezono, veliko bo vsebin, veliko bo vsega, dirk, tudi nova kamera je na balanci, tako da bo inside posnetki iz dirk. Bolj se veselim in se gledamo. Prva dirka torej, Gran Fondo Skradin. Na pot smo šli že 2 dni prej, da smo iz tega naredili tudi družinski oddih ob koncu tedna in se namestili v hotelu v bližini. Dan prej je zjutraj sledila aktivacija in seveda polnjenje zalog glikogena. To je bil recimo zajtrk pred aktivacijo. Na sami aktivaciji ob dalmatinski obali pa nekaj krajših intervalov na klanec, easy vožnja in na koncu še nekaj kratkih šprintov, da so noge lepo pripravljene na jutrišnje zahteve. Po aktivaciji smo imeli družinsko popoldne ob sprehodu skozi mesto Šibenik, kosilom in uživanjem na bazenih. Pred večerjo so mi pa moji pripravili še eno presenečenje ob štartu v novo sezono. Kaj sva ti z nami pripravila? Kaj si pripravila? In zdaj bomo za začetek sezone nekaj samo za. Shark in the water. Shark in the water. To boš danes spal z njim. Tudi večerja je bila obilna, vmes so bile še ene malce, a nisem uspel vsega slikati. Zvečer sem tudi pripravil gele in bidone za dirko. Vzel sem 3 gele 45 gramske od Enduranza, ki sem jih prelil v posebno flaško, ter 2 večja bidona s po 90 grami hidratov Energy drinka. Naslednje jutro je sledil zajtrk v podobni obliki kot dan prej, nabit s hidrati. Gremo iz hotela na dirko. Hvala hotel, želim me počitnice. Prihod na prizorišče v mestecu Skradin, kjer sem prevzel štartno številko in se počasi začel pripravljati. Od namestitve številke na kolo, na dres, do ogrevanja z elastikami. Nato je sledilo še kratko ogrevanje na kolesu, da sem si tudi lahko ogledal začetni klanec. Tam so se mi pridružili tudi prijatelji iz tima Gran Fondo Slovenija. Dobro jutro, rekel je naš Boris, vidi ga kako je mršav. 2 kili imam več, kolani. Ja, samo imaš na pravih mestih, ne? Ja. Nato smo si ogledali tudi zaključni ciljni klanec, dolg približno 600-700 metrov in to je tudi edini posnetek tega klančka, ker do sem kamera žal ni zdržala na nosilcu, ampak o tem več kasneje. Sledil je še zadnji pozdrav in že smo se znašli na štartu. Ampak kaj nas je sploh čakalo? Razgibana trasa skozi nacionalni park Krka in okoliške vasice, dolga 128 km in okoli 1600 višincev. Na tej točki lahko povem, da je trasa izredno lepa in razen enega spusta je asfalt zelo dober. Sledil je štart. Ajde, ljubavi! Na dirko je prišla tudi poljska ekipa U23 in takoj so se postavili na čelo ter začeli nadzirati. Fantje so navajeni dirkati in hitro so pokazali, kako se prerine naprej. Ko se je dirka odprla v klanec, je šlo takoj na polno, kar lahko tudi vidite na številkah. Ker je bila to prva dirka, me je malce skrbel ta začetek, ampak sem se brez problema peljal v prvi skupini.
Žal sem tudi zamudil skok 2 Poljakov in nekaj časa sploh nisem vedel, da nekoga lovim. Hitro sta si nakopala 5 minut prednosti, predvsem zato, ker so ostali člani njune ekipe na čelu blokirali poskuse lovljenja. Tako so vse nevtralizirali in kljub temu, da smo se vmes celo organizirali in poskusili s kroženjem in izločanjem Poljakov iz tega, preprosto nismo mogli bližje, ker se je tudi ta poskus hitro končal. Potem pa se je na spustu, edinem, kjer je bil asfalt slabši, tam okoli 100 km zgodilo, da se mi je odlomil nosilec za kamero in posledično je kamera pri 80 km/h poletela in se kot skokica odbijala zraven mene. Moral sem se ustaviti ter teči po hribu navzgor, da sem jo pobral in nadaljeval vožnjo. To mi je seveda vzelo nekaj časa in izgubil sem stik s prvo skupino, v kateri sem do zdaj brez težav vozil. In to pred zaključnima klancema dirke. Trmasto sem poskušal loviti, a več od tega, da sem polovil par odpadlih kolesarjev, ni šlo. Tako smo skupaj v tej mali skupini prišli na ciljni klanček in glede na to, da sem veliko moči porabil med lovljenjem, ker sem bil tudi v tej skupini večinoma od spredaj, več od tega, da sem pripeljal samo v cilj, žal nisem zmogel. Zmagal je Poljak iz bega, drugi prav tako Poljak iz bega. Nato so začeli kapljati ostali iz prve skupine, ki je na koncu razpadla na par malih skupinic. Bravo! Roko je uspio prestići tu 2 Ajde, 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 ajde! Snažne noge za našeg Roka. Bravo, čestitamo, Beka Storm. Posljedanje, evo još jednoga domaćeg vozača. Bravo, čestitke dečki. Bravo, bravo! Po nekaj minutah sem prišel v cilj tudi sam. Ajde, ljubavi! Ajde, ajde, ajde! Bravo, srce! Ajde! Si padel? Tale je padla. Pa najmanjša stvar, da njih je rubi. Važno, da nisi ti. Kako je bilo? Spustu mi je padlo, jaz sem se mogel staviti, pa so prišli naprej, ne. Ker sem pa bil trmast, pa sem lovil. Ker sem te ulovil, ker so z mano prišli. Ne, ker sem bil pripravljen za več. Tekma je, gled, zato je bilo danes dobro, veš, da imaš še več. A ne, se si bil skozi zraven, se sem gledala. Ja, šteta, kaj ti kamera zeznula. Da, A to puklo baš, a? puklo je, da. Tamo gdje je bio... Ne znam, ono, pa mislim trese tamo cijelo vrijeme dole, prema dole, da, onda je kak je velika Pa poluga. vidio sam da je išla dole, ali nisam je uspio uhvatiti. Tamo mi je izbacilo baš na kraju. Da, vidio sam te, ja nisi ti trčao gore po nju. Da. Jer sam ja skužio da je Še gor si sigurno to. moral teći po njoj. To je bilo točno na kraju spusta, ono, prije skretanja Da. lijevo preko onog mosta, ono. Ja sam stavio, bicikl sam stavio na stranu i trčao uz brdo. Ne, skužio sam ja. Meni je bilo jedno drago kad sam to vidio, zato kaj sam znao da još me su stić pa da neću ako ostane solo, to solo, tako da jedino to. Sledile so čestitke ostalim in pogovor o dirki in kot vedno sem imel tudi na tej dirki podporo mojih zvestih, najbližjih družine. Glede na to, da nas je čakala dolga pot nazaj, smo se odpravili direktno proti domu. Ustavili smo se tudi na kosilu, kjer sem si privoščil nagradni pulled pork sandwich. Ha! To je to, uvod v sezono, kar se nog tiče, zelo uspešen, tehnične stvari bomo pa že porihtali. Imamo burger po dirki, super po dirki, evo, vozimo se nazaj, da gledamo na naslednjih dirkah, super je bilo, malo še, ti si prihajajo, ampak se gledamo naprej.